Pozdravljeni in dobrodošli k našemu prispevku pred kvalifikacijami. Tokrat si bomo ogledali razmerje moči na veliki nagradi Monaka in skušali razumeti, kaj pravzaprav lahko pričakujemo na prihajajočih kvalifikacijah. Tokrat seveda z majhno spremembo, ker je na voljo malce več časa. V petek praktično ni aktivnosti Formule 1 na progi v Monaku, sem dodal nekaj, kar mislim, da bo zanimalo marsikoga izmed vas. V drugem sklopu si bomo malce ogledali telemetrijo in primerjali hitrost Ferrarija z ostalimi ekipami. A o tem, kot običajno, malce kasneje. Najprej si bomo pogledali tiste tehnične novosti tu v Monaku. Pravzaprav bom v začetku opisal nov trend, ki ga lahko vidimo pri raznih ekipah. Nekje na sredini zunanjega roba ravnega dna se je pri mnogih ekipah pojavil neke vrste zob ali utor. Mnogokrat boste v literaturi slišali, da gre za obliko dna podobno črki Z in res podobno je. Če pogledamo tu na meklarno, kako to izgleda od strani, bomo takoj opazili, zakaj pravzaprav gre. Gre za neke vrste izsek, kot vidimo tudi na bolidu ekipe Alfa Romeo Racing, a opaziti ga je možno marsikje. In ta izsek seveda s tistim zgornjim generatorjem vrtincev pomaga pri tem, da ekipe zatesnijo tisti del bolida med asfaltom in ravnim dnom in tako pomagajo nadoknaditi izgubljen aerodinamični oprijem zaradi izseka tam pred zadnjimi kolesi. Zanimivo je tudi nekaj drugega, kar smo videli pri ekipi Red Bull. Na prostem treningu so seveda uporabili tisto markirno barvo in zato je bila sprememba malce bolj vidna. Na njihovem difuzorju tisti zgornji profili so bistveno bolj agresivni od tistih, ki smo jih videli na prejšnjih dirkah. Razumeti moramo nekaj. Pri Red Bullu se seveda borijo s tovarniško ekipo Mercedes, a tu v Monaku si lahko privoščijo malce višji zračni upor, kar je posledica malce bolj agresivnih profilov na difuzorju. Zračni upor je seveda odvisen od kvadrata hitrosti in ker gre tu za nižje hitrosti, je tudi pribitek zračnega upora manjši, kot bi lahko bil na kaki hitrejši progi. A oprijem, predvsem na zadnji osi, je bistveno zvišan in videli bomo, da tu Red Bull kljub vsemu ni tako slab, kot bi lahko marsikdo rekel. Namreč, kolikor pogledamo rezultate prvega in predvsem drugega prostega treninga, bomo vsi najprej opazili tisto fantastično formo Ferrarija. O Ferrariju malce kasneje. Pri Red Bullu moramo biti koncentrirani na Maxa Verstappena. Čas, ki ga je napravil Sergio Perez na prvem prostem treningu, je bil posledica uporabe tiste najmehkejše pnevmatike. Tu je merilo Max in Max ni bistveno slabši od tistega, kar je pokazal Lewis Hamilton. Predvsem na drugem prostem treningu vidimo, da je razlika minimalna, zanemarljiva nekaj tisočink. In zato moramo biti pripravljeni na rahel preobrat, vsaj kar se tiče kvalifikacij. Vrnimo se k Ferrariju. Odkot ta fantastičen rezultat tako na prvem kot na drugem prostem treningu? Najprej moram nekaj razjasniti. Charles Leclerc je imel tokom prvega prostega treninga težave z menjalnikom. In seveda sledil sem tistemu računu Twitter skuderije Ferrari in tam so objavili, da za drugi prosti trening so mu nadeli nov menjalnik. Seveda, med prostim treningom je to dovoljeno,
A težava je v tem, da voznik mora imeti na razpolago starejši menjalnik. Pravila so tu jasna. Po 6 zaporednih dirkah lahko voznik zamenja menjalnik brez kazni. Charles Leclerc je končal v točkah prve 4 dirke. Ni bilo še uradno objavljeno, ali ga čaka kakšna kazen ali ne. Do sedaj sem zasledil na uradni strani FIA, le da so Tsunodi zamenjali menjalnik, seveda brez kazni, ker ni končal zadnje dirke. Zato moramo biti pozorni, kaj so pravzaprav pri Ferrariju naredili. Oni so zatrdili, da so Leclercu zamenjali menjalnik, a počakati je treba uradno verzijo, tisto, ki jo objavi FIA, da bomo videli, kaj iz tega sledi. A ne glede na to, v drugem prostem treningu sta tako Charles Leclerc kot Carlos Sainz mlajši pokazala enkratno formo. In tu imam dva različna vira, ki navajata telemetrijo, in oba je vredno pogledati. Prvo si bomo ogledali tistega, ki ga je objavil Motosport. Na njem bomo opazili razliko hitrosti v posameznem ovinku med Lewisom Hamiltonom in Charlesom Leclercem. In zanimivo je nekaj. Na hitro se da opaziti, da je Mercedes hitrejši v tistih ovinkih, kjer je potrebno pospeševati od Ferrarija, medtem ko je Ferrari bistveno boljši od Mercedesa tam, kjer je potrebno peljati kar nekaj hitrosti s seboj. Lep primer. Največja razlika med Ferrarijem in Mercedesom je tam pri kombinaciji višin. Pri tisti kombinaciji dveh ovinkov, kjer je potrebno nesti visoko količino hitrosti s seboj brez zaviranja. Po drugi strani v končnem delu kroga, tistemu razkaz ter Antonino G, je Mercedes precej hitrejši. Isto bi lahko rekli tam na začetku, ko po koncu vzpona bo rivaš, se pride v tisti Massenet ter Casino. Tam je Mercedes hitrejši. In seveda tudi Mirabeau ter Portier so v njegovi domeni. Treba je dobiti pravi kompromis, kot dobro veste, in tu je Ferrari pokazal enkratno formo. Sedaj si bomo ogledali, kaj je bilo s prestavami v menjalniku in seveda položaju stopalke za plin. Primerjava med Maxom Verstappenom, Lewisom Hamiltonom in Charlesom Leclercem. Drugi vir. Pazili bomo, kar se tiče hitrosti, da oba avtorja uporabljata iste podatke, zato upam, da so dokaj verodostojni. A na prvi pogled je jasno vsakomur, da je bil vsaj kar se tiče stopalke za plin Charles Leclerc bistveno bolj agresiven kot oba antagonista. Vidimo tudi nekaj razlik, kar se tiče uporabe menjalnika, kjer lahko opazimo, da v določenih delih je Charles Leclerc menjal bistveno prej. Sedaj se moramo zamisliti. Je možno, da so se drugi malce skrivali? Sta lahko imela tako Max Verstappen kot Lewis Hamilton na primer težji bolid? Nastavitev pogonskega sklopa, ki ni omogočala tiste maksimalne moči? Sta se le res lahko malce skrivala pred konkurenco oziroma nista hotela izvleči vsega iz pogonskega sklopa, kar bi nekje sledilo k večji obrabi? Namreč izgleda vsak in tak je moj občutek, da pri Ferrariju so šli dobesedno na polno, medtem ko tako Mercedes kot Red Bull bistveno počasneje. Vsaj tako razberem iz tistega položaja stopalke za plin, kjer vidimo bistveno večjo nervozo in neskladnost pri Charlesu Leclercu. V sodobni Formuli 1 stopalka za plin ima v bistvu dva položaja. Odprt pa zaprt, vse tisto vmes je neko lovljenje, skušanje obdržati bolid na sami progi, kar nam kaže na tisti znak, da so šli na polno. A seveda, gre za mojo osebno interpretacijo. In sedaj seveda, kaj lahko sami pričakujemo od kvalifikacij v soboto. Namreč tudi pri Ferrariju so bili presenečeni nad svojim rezultatom.
in nekako napovedali, da se to ne bo ponovilo na samih kvalifikacijah. Verjetno so oni pokazali svoj maksimum, medtem ko drugi še ne. V vsakem primeru bomo videli zelo izenačen boj tako med Maxom Verstappenom kot Lewisom Hamiltonom. Z eno veliko pripombo. Mislim, da tu je res Mercedes v težavah. Namreč ne Valtteri Bottas, ne Lewis Hamilton pravzaprav nista blestela. In ukolikor bosta hotela zmagati na dirki, bodo tudi zasluga prave strategije, pravega izbora pneumatik. In seveda obstajata dve možnosti, tista strategija s srednjo pneumatiko in tista strategija z najtršo pneumatiko, a o tem malce bolj podrobno v zadnjem briefingu. Pri McLarenu mislim, da smo pričakovali malce več tu v Monaku, a znajo biti dokaj blizu in zanimivo bo videti, kako se bo obnašal McLaren in Ferrari. Treba je tudi omeniti izjemno dobro predstavo Gaslija. Alfa Tauri je bistveno bolj stabilen bolid od tistega, kar ima na razpolago na primer Red Bull. Sicer počasnejši, a s konkretnim voznikom, samozavestnim kot je postal Gasly, je možno, da se bo boril tam v zgornji polovici prve deseterice. Na to je treba omeniti tudi dobre proste treninge, vsaj prvi in drugi pri Alfa Romeo Racing. Opazili ste na začetku tisti zob na dnu, ki mogoče tu deluje. Ne smemo pozabiti, da pri ekipi Haas smo opazili, da Nikita Mazepin je začel dosegati primerljive, boljše čase od Mika Schumacherja. Vem, prosti treningi. A na drugem prostem treningu napaka Mika tam pri vhodu v Massenet me je malce spravila v dvome, kdo izmed njiju bo tu hitrejši. In tudi to bo ena izmed tem, na katero menim, da je potrebno biti pozoren. Kar se tiče tistega, kar sem pripravil za ta prispevek, je to vse. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.